Vrtnice, odpri se, super. Ja, živijo sončki, oblački in vsi ostali vremenski pojavi. In pa dobrodošli nazaj v tej serije Focus RS 2.0, katero sponzorira naroči auto.si. Tako da, če kupujete avto, katerega si res, res želite, lahko napišete tudi men, pa bom jaz fante kontaktiral in bomo zrihtali vam vaš sanski avto. Drugač bom pa dal tudi njihove linkce v spodi, zdaj pa začnimo tole epizodico. Recikliram tele ljubljanske kolone, da vam zmer pol povem, kaj se dogaja takole v današnjem vlogcu. Tole, kar bomo danes delali, sem čakal zdaj le 2 ali pa po moje celo 3 leta, ko sem hotel to narediti. Kukor vidite vzadi za mano, imam polhen prtlažnik robe in kukor ste verjetno že videli po tam mailu, danes v tale avto dajemo full bucket zice od Ricarota. Tako da zdaj le šibam do Mateja, dava avto v garažo in se lotva tele zadeve. Jaz ne vem, ali bo trajalo 2 ure, ali bo trajalo 6 ur, nimam pojma, ampak se pa res veselim, da bom imel končno proper racing zice v temole avtu. Sicer, mogoče ne najbolj pametno, ker je to moj daily zdaj. Glej, v najslabšem primeru mu pa čez ene pol leta iskal novega dailyja. Bejmo zdaj pa pošral, bejmo tele hudiče v enaj. Dobar dan. Evo, jaz sem eno minuto preč. Kako lepo fanti malčajo. Super, Matej. Jure pa diva, a ne? Da se ne prsim. Moram nad jure narediti. Evo, jaz pa Matej sva zelo lih na polovic. En zic je že zamenjen, ta drug pa še čaka. Evo, se pa fajn vid razlika. Koliko je dejansko velik ta zic. Teli original naj bi imel s postoljem 22 kg, teli Ricaroti pa 11. Enač, zdaj damo pa še tega noter, pa smo zmagali. Evo, zici so noter, zelo zmotajem še na štrom priklopva, probava, da nobena lučka na gori, sploh za airbag. In če je to to, smo za danes fertik. Tole je pa malo bolj dirkalen. Je nad zelečen airbag sprož, bom dubil direkt v glavo telefon. Evo, to je to. Nobene lučkice. Idealka. Evo, zici so zmontirani v Focusa. Jaz se zdaj že ne 2 dni vozim z njimi. Pa pejmo malo čez detajle, kva mi je všeč, kva mi ni točen, kakšne sedeže sem vzel in tako naprej. Tole so Ricaro pole position sedeži. To je v bistvu, se mi zdi, najbolj klasičen izdel kot Ricarota, gre pa za full bucket seat. Se pravi, zadeve se ne da po naklonu spreminjati, tudi po višini ne, razen če prešraufaš, da se ga sam v bistvu takole naprej. Pa nazaj. Pretty much racing bucket seat za nekak
daily use, če lahko temu tako rečemo. Imaš pa teh finišev sedežev kar precej na voljo. Tako da jaz sem se odločil za usnje pri kraj, pa potem Alcantaro po sredini. Večino ljudi se odloči za kompleten cloth finish, to je najbolj un racing finish, je res, da v tistih zicih, ki so full cloth, se pravi, sam tak nekak fabrik je, no, ni nač usnjen pa to, te res najmanj se voziš po tistih zicih, no. Ampak jaz sem hotel v bistvu tukaj doseš ten tak OM plus look, se pravi, te zici v fokusu so tudi original pri kraj usne po sredini Alcantara, tako da zato sem se tudi za to zadevo odločil in mi ful všeč, kako je tole izpada. Pa imaš pa še opcijo zadnjega dela sedeža, jaz sem se odločil kar za black finish. Imaš pa pol seveda še opcijo karbonskih, tisti so pa kar precej dražji. Evo, tako kot sem prej rekel, lahko to zadevo po višini naštimuješ, klele v zadi imaš dve nastavitve, spredi pa štiri, načeloma dve približen višine, pa potem še malenkost naklona. En mogoče tak minusek pri daily uporabi teh zicev je to, da je tale stranica kar precej visoka. Je pa res ful dober v ovinkih, ker te res klele v boke prime in te ne spusti. Tako da se res čutiš ful baleno z avtom, ne rabiš se loviti toliko po sedežu. Sem pa opazil, da teli sedeži pridejo kar zelo visok, spol zame, ker sem skor 1,90 m, je zadeva malenkost moteča, pridejo mogoče 2-3 cm višji od zicev, ki sem jih prej imel. Lej, če si predstavljaš, tole je višina podna zica, se pravi, ima še kar precej lufta, da bi ga lahko dol spustil. Tako da, to je ena stvar, ki sem jo opazil, pa bom definitivno delal na tem v prihodnosti, ne zdaj takoj, ker moram še druge stvari zrihtati, ampak definitivno si želim zic še bolj spustiti, ker zdaj imam občutek skorke, da se v kombi uvozim. Sem pa zdaj le v dveh dneh tudi že pogruntal, kako je najlažji not, pa ven z telih zicev lest, pazi tole. Jaz se primem kar za tole, ker je kar, evo takole, pa padeš noter, se naštimaš in to je to. Pol za ven, se spet primeš, vzigneš in hopa. Mogoče ne najbolj praktičen za delijo, ampak men je všeč. Zdaj pa jaz predlagam, da se gremo mi en krog zapelat, pa še tam kakšno rečemo. O, sveta Marija na brezjah, hej. Dobro, da smo mlad, pa naumen. Všeč, kako te klejaviš, pri kraj zid stisne in si res čist, pač in si res noter, ne greš nikamor, tudi če se začutiš, da si mogoče ken blok takole. Tudi tlele je zadeva precej bolj varna, ker si le v sedežu. Ne mečete sem pa keci v cajt, a ne? To dobro, ej. Jaz to spoh ne moram verjeti, koliko mi tale avto in ga vesela, da. Cak, cak, cak. Madonna, ej. Pa to je noro. Se pa javlja zdajle pravna služba tegale kanala in naj pove, da je bila riskantna vožnja izvedena na zaprti in brez predmetni cesti. No, zdaj pa nazaj v video. Je pa avto trenutno še čist stok, se pravi original 350 kon, original podvozje, original auspuh. Vse je še zmer kar precej kulturen, a ne, bi lahko rekel. Drugač pa moram reči, da so me zici ful prijetno presenetali. Strah me je bilo, da bojo veš tako preveč po konc in je res ta kot sedenja idealen. Presežem. Je pa res, da gre za pole position ABE sedeže, se pravi z oznako ABE, to pomeni, da so namenjeni cestni uporabi oziroma nekak avtomobilom, ki se vozijo po cesti. Pa imaš pa še tiste klasične pole positione, tisti so pa predvideni predvsem za dirkalna vozila, ki se večino vozijo po pistah. Tlele pa zelo vse na novo mater, da se nam kam kontra pelal. Aha, tola pa bo. Gremo na avtocesto! Sport mode. Pazi zdaj to. Izstrelek. Dio!
30, a ne? Je pa definitivno par stvari, ki je bilo tukaj kar kompliciranih. Prva stvar, ki je bila najtežja meni osebno, treba je bilo zmontirati upornike za airbage, ker pač te sedeže nimajo airbage, ker gre pač za lightweight sedež. In hvala Bogu, da je Jerry Štromar, da je pač on to znal prebrati, pa točen tako zmontirati, kukar se zagre. Tako da nobenih lučk, nobenega piskanja, tako da to smo zrihtali v piko. Ena stvar, ki sem jo pa zgubil, je pa gretje sedežev. Te zici valjda nimajo gretja sedežev, oni prej so jih imeli, ampak načeloma jaz ne pogrešam tega, ker večinoma časa tega sploh ne uporabljam. Imam pa še zmer ogrevan volan tukaj noter, tako da pozim, če ima v prstke za zebe, tale gumbek, pa je zadeva rešena. Nač, to je to za danes. Če mi predlagate kakšne mode, ki bi jih lahko še zmontirali na tale avto, mi napište v spodi v komentarje. Seveda jih je še kar precej na poti, tako da imamo še kar nekaj epizod. Naslednja, upam, da že naslednji teden, no to vsak teden rečem, pa me poj zmer neki zmot ali pa zmede ali pa kakšen del ne pride. Dajmo se dol v komentarjih malo pomeni, kva bi bilo še hudo na tega leflokija zmontirati. Jaz grem pa zelo še malo popeglat, ene dva ovinkca ali pa tri, mi se pa vidimo, ko se zagledamo. Ajde, čau!